Na doba fakulteta sem se vpisala v študijski program Management vseživljenjskega izobraževanja, ker me je tema zelo pritegnila, ker delam na tem področju in moram priznati, da sem bila s študijem ne samo zadovoljna, ampak prijetno presenečenja, ker sem dobila bistveno več, kot sem ob opisu pričakovala. Rasla sem tako osebnostno kot strokovno in moram priznati, da bom svoje znanje lahko uporabila pri svojem delu.